Ja. Lep pozdrav, skuštranci in skuštranke, javljam se s frizerskega salona Snip Snap. Evo, danes ob meni Eva, Matevž mora delati, zato je Eva uskočila in mi bo pomagala pri žrebanju. Žrebali bomo avgustovsko Snip Snap razvajenko, ker večinoma že vsi poznate, veste, zakaj gre, bova kar z Evo lepo pohitela. A lahko kar žrebam? Ja, v bistvu tako samo malo kratko pravilo. Eva bo žrebala dve, se pravi tisto, ki bo najprej, je zmagovalka. Če pa ta slučajno zaradi kjergakoli razloga ne bo želela sodelovati ali pa ne bo mogla, bo imela pa potem srečo ta druga, ki jo bova žrebala. Dve. Se pravi najprej eno, ta zmaga, pa bomo še eno rezervo za vsak slučaj. Ok. Alo, evo, čez ne očakam. Ta-ta-ta-ta. Moramo preživeti. No, ne, pravno gledam. Ne bom. Okej. Okay. Špela Jančar. Evo, pa kar pokaš v kamero, da ne rekel, da smo kaj golfala. Evo, pa se vidi. Se. Špela. Super. Bravo, Špela. Priprav se na klic, te bomo zdaj hmalo poklicali. Za vsak slučaj, če slučajno Špela na morju ali pa karkoli drugega, bomo pa še eno rezervo. Lahko spotoma še povem to, evo, da je bilo rekordno, okrog 220 se vas je tokrat prijavili. Zato je tako težko klele, kaj bomo ja. Potem. Evo. Maruša Kemper. Bravo, evo. Če je ta prava izgovorjava priimka, iskrene čestitke Maruša tudi tebi. To je to. To je to. Evo, za vse tiste, ki želite sodelovati, ko mogoče danes niste imeli sreče pri žrebanju, se lahko spodaj pod videom imate link, kjer se lahko ponovno prijavite za mesec september oziroma na naši spletni strani snip-snap.se lahko nas pa najdete tudi na YouTube oziroma na Facebooku. To je to. Evo. Mogoče naslednji žreba že Matevž. Bomo videli, kako bolj slične roke. Čau! Čau.